Pozdravljeni, moji dragi, pozdravljeni, moji dragi, kako kaj danes uživate svoje življenje na polno, ste to, kdo ste v resnici. Danes je res vaš dan, da zasijete v vsej svoji lepoti, še bolj kot do zdaj. Danes pa seveda beremo skupaj knjigo Tečaj čudežev. Danes pa je naša 192. lekcija. Imam funkcijo, za katero bi Bog rad, da jo izpolnim. Sveta volja tvojega očeta je, da ga dopolniš in da je tvoj jaz, njegov posvečeni sin, zavedno čist kot je on, ustvarjen iz ljubezni in v njej ohranjan, razširjajoč ljubezen in ustvarjajoč v njenem imenu, zavedno eno s Bogom in tvojim jazom. Vendar, ali lahko takšna funkcija sploh kaj pomeni? Svetu zavisti, sovraštva in napada. Zato imaš svetu funkcijo, ki mu je prilagojena. Kdo bi namreč lahko razumel jezik, ki daleč presega njegovo omejeno dojemanje? Tvojo funkcijo tu predstavlja odpuščanje. To ni božja stvaritev, ampak samo sredstvo, s katerim je mogoče odpraviti neresnico. Kdo bi oproščal nebesom? Na zemlji pa potrebuješ sredstvo, s katerim lahko opustiš iluzije. Stvarstvo čaka, da se vrneš, da bo priznano, ne zato, da bi bilo celo. Ustvarjanja si v svetu niti zamisliti ni mogoče. Tu nima nobenega pomena. Izmed vsega, kar lahko pride na zemljo, mu je odpuščanje še najbolj podobno. Ustvarjanje, rojeno v nebesih, namreč nima oblike. Vendar je Bog ustvaril njega, ki ima moč povsem neoblikovano prevesti v obliko. In kar naredi on, so sicer sanje, vendar takšne, da so tako zelo blizu prebojenja, da v njih že sije dnevna svetloba. Oči, ki se že odpirajo, pa gledajo radostne prizore, ki jih ponujajo. Odpuščanje blago pogleda vse, kar nebesom sploh ni znano, vidi to izginiti, tako da svet postane čista nepopisana tabla, na kateri lahko Božja beseda nadomesti nesmiselne simbole, ki so bili na njo napisani prej. Odpuščanje je sredstvo, s katerim premagaš strah pred smrtjo, saj ta potem nima več svoje silovite privlačnosti, pa tudi krivde ni več. Odpuščanje ti dovoli telo zaznati kot to, kar je preprost učni pripomoček, ki ga odložiš, ko je učenje končano, tistega, ki se uči, pa sploh ne spremeni. Um brez telesa ne more delati napak, ne more misliti, da bo umrl in ne more biti žrtev neusmiljenega napada. Kako postane jeza nemogoča in kje je potem še lahko groza? Kakšni strahovi bi še lahko napadali tiste, ki nimajo več nobenega izhodišča za kakršen koli napad in so brez vira tesnobe in sedeža strahu? Samo odpuščanje lahko um osvobodi mišljenja, da je telo njihov dom. Samo odpuščanje lahko obnovi mir, ki ga je Bog namenil svojemu svetemu sinu. Samo odpuščanje lahko prepriča sina, da ponovno pogleda svojo svetost. Ko jeza izgine, spoznaš, da za Kristusovo vizijo in za dar vida ni bila potrebna nobena žrtev, ampak da se je z bolnega in mučnega uma dvignila le bolečina. Kaj to ni dobrodošlo? Se je tega treba bati ali pa je na to treba upati, to hvaležno pozdraviti in radostno sprejeti? Sva eno in se zato ne odrekava ničemur. Bog nama je zares dal vse. Da pa to zaznaš, potrebuješ odpuščanje. Brez njegove prijazne luči tavaš v temi, razum pa uporabljaš samo zato, da upravičiš svoj bes in svoje napade. Tvoje razumevanje je tako omejeno, da vse, za kar misliš, da razumeš, ni drugega kot zmeda, po
porojena iz mote, izgubljenci v megli, spremenljivih sanj in strašnih misli. Tvoje oči so zaprte pred svetlobo, tvoj um pa je zapleten v oboževanje tega, česar ni. Kdo drug kot tisti, ki odpusti vsakomor, ki ga vidi, o kome razmišlja ali ki si ga samo predstavlja, se lahko znova rodi v Kristusu. Je tisti, ki še kogarkoli oklepa, lahko osvobojen, je čar ni svoboden, saj je zvezan svojim ujetnikom. Ves čas mora biti gotov, da ta ni pobegnil, tako da v svoj čas preživi tako, da ga straži. Rešetke, ki omejujejo ujetnika, tako postanejo svet, v katerem skupaj z njim živi tudi njegov ječar. In prav od njegove svobode je odvisna osvoboditev obeh. Zato nikogar ne ohranjaj ujetega. Osvobajaj namesto, da oklepaš, kajti le tako si osvobojen sam. Pot je enostavna. Vsakič, ko začutiš zvodljaj jeze, se zavej, da nad svojo glavo držiš meč in ta bo padel ali pa se bo odmaknil v skladu s tem, ali boš izbral obsodbo ali svobodo. Tako vsakdo, ki te dozdevno zavaja v skušnjavo, da bi se razjezil, predstavlja tvojega rešitelja iz zapora smrti in tako mu namesto bolečine dolguješ zahvalo. Bodi danes usmiljen. Božji sin zasluži tvoje usmiljenje. Prosi te, da končno sprejmeš pod svobodo. Ne odreci mu tega. Ljubezen njegovega očeta do njega pripada tebi. Tvoja funkcija tu na zemlji je samo v tem, da mu odpustiš, da ga tako lahko sprejmeš nazaj kot svojo identiteto. On je, kot ga je ustvaril Bog. In ti si, kar je on. Odpusti mu za njegove grehe in videl boš, da si eno z njim. 192. lekcija. Imam funkcijo, za katero bi Bog rad, da jo izpolni. Tako, moje drage, moji dragi, želimo čudovit dan. Sledite svojemu srcu, sledite svojemu srcu. Delajte več tega, kar vas se res veseli. Bodite to, da ste v resnici od znotraj za sve. Od znotraj na svet, zasite v vsej svoje lepoti. Danes je vaš dan. Lep, čudovit, sijoč, pristen dan. Adijo, čau.